Vita živijo, Mojca Ribič z vami, La Vita Svita Senergy. Evo, ponovno se oglašam iz mojega naravnega kotička. In sicer imam spet za vas eno vprašanje, za vas itak sam sprašujem, ne? Sicer me zanima, ko imamo takole, bom rekla, razgibano vreme, a ne? Me zanima, kako ga prenašate, a imate kakšno, bom rekla, spomladansko utrujenost, a ste polni energije, ali ste bolj pač taki, bom rekla, ki se za sabo vlečete, a ne? Jaz bom res kar priznala, da prejšnji teden je bil kar tak, da se človek kar za sabo vleko, a ne, so bile kar težke energije. Tudi narava je povedala svoje, a ne, tako da se je mečko snežno odela, a ne, za vikend, tako da je tudi pokazala, a ne, da tudi ona še zna mečko zaspati, a ne, ker ji je pretežko. Tako da, evo, danes imamo že malce bolj lahkotnejše energije, ta teden je nekako bolj stekel, bom rekla, tako da je tudi več energije v nas, oziroma pač v meni, zdaj zase govorim, no, siguren se še kdo tako počuta, ne, in nekako je lažje vse spelati, no, bom tako rekla, tako da zdaj pa jaz, recimo, kako sem preživela prejšnji teden, ne, z obzirom na to, da imam kar hud urnik, bom rekla, če ne bi jaz pač delala energijskih telesnih procesov, če jih ne poznala, bi veliko težje, bom rekla, shajala skozi teden, ne, tako da so mi ful pomagali. Moram prav priznati, da sem vsak dan sem saj en telesni proces si zagnala, da v bistvu me je držal po konc, no, tako. Zato nekako se oglašam, da če se kdo tudi nekako tako počuti, da je res izčrpan, a ne, in da je čist brez energije, ali da je pod stresom non-stop, ali da, ne vem, imate kake glavobole, ali pa v mišicah kakšne, bom rekla, take bolečine, ampak ne kot bolečine, tak, da utrujenost, no, tako bom rekla, ne, je zelo fajn, no, so ti accesovi telesni procesi, a ne, katere tudi pač vam priporočam, tako da, če bo kdo želel, a ne, se lahko tudi naroči na termin in lahko v bistvu gremo česa, ne, tako da mečken vas lahko tudi energijsko podprem na tretmaju energijskemu, a ne, tako da, če slučajno je kdo začutil, da rab en energijski puš, evo, lahko se naroči na info@lavitas.si. Lahko si pa tudi mejhan več preberete v vseh teh energijskih tretmajih na moji spletni strani www.lavitas.si. Imam pa še eno stvar, eno tako lepo darilo do konca aprila za vas, ker nas nekako najbolj muči ta utrujenost, a ne, sem za vas nekako pripravila en super, super, bom rekla, ugodnost ali pa neko darilce, no, za ta proces facelift, vam podarim 10 evrov na tretma, tako da boste plačali 10 evrov manj. Kako je lahko še boljše kot to, a ne? Tako da super darilce. In če začutite, evo, se lahko tudi naročite na termin in bomo šli skozi ta energijski proces, ki je res zelo, zelo močen in nas ful, ful, ful podkrepi, bom rekla, ful nas nekako podpre, a ne?
Tako da ja. To je to, evo, z darilcem se jaz poslavljam, imejte se fino, fajn, pazite na svojo energijo, če pa želite pač ta energijski, bom rekla, energijsko podporo, pa se vidimo, vita živjo.